Spoštovane dame in gospodje, v imenu oddelka za germanistiko, z nederlandistiko in skandinavistiko Filozofske fakultete Univerze v Ljubljani vam izrekam dobrodošlico na današnjem literarnem dogodku. Naša študentka Sara Gucci nam je pravkar zaigrala odlomek iz Beethovenove sonate številka 5 z naslovom Pomlad in nas tako popeljala v čas današnjega gosta. Zato prav posebno priložnost smo v goste povabili izredno pomembnega predstavnika črne romantike in nemške književnosti 19. stoletja. Na oder vabim pisatelja in skladatelja Ernsta Theodorja Wilhelma Hoffmana, ki je le za nas priletel iz Berlina, kjer še danes stoji njegov večni dom. Pozdravimo ga z bučnim aplavzom. Izvolite. Hvala. Prosim. Hvala. Joj, kako me tele stoli spominjajo na salon mojega strica. Aha. Samo malček. Kar umerjeno. No, gospod Hoffman, lepo pozdravljeni v naši družbi. Zelo dolgo se že veselimo vašega obiska in res smo počaščeni, da ste si v svojem natrpanem življenju vzeli čas za nas. Kakšni so vaši prvi vtisi in občutki? Kako se počutite med nami? Jah, malček je vroče. Sicer pa najlepša hvala za povabilo in tako lep sprejem. Naj pa vas že takoj na začetku malo popravim. Nisem namreč le pisatelj in skladatelj, temveč tudi kritik, karikaturist in pravnik. Samo toliko uvednost. Drugače pa se počutim izredno dobro, predvsem pa spočito, kar za časa mojega življenja ni bilo ravno pogosto. Ja, tako je. No, da tako tudi ostane, pa kaj pridimo k vaši najljubši temi? Kaj v življenju vas je pravzaprav pripeljalo v umetniške vode? Oh, ježeš. K umetnosti me je pravzaprav spodbujal moj stric, Otto Dörfer, ki me je tudi vzgajal. Oče je bil namreč pijanec, mama pa histerična. To težko otroštvo je zagotovo vplivalo na mojo fascinacijo, na moje navdušenje nad vsem temačnim in morbidnim. Pravzaprav mi je stric plačeval tudi ure risanja in glasbe. In glasba mi je res tesno prirasla k srcu, tako da sem že pri 13. napisal svojo prvo glasbeno kompozicijo. Sicer sem res bolj znan kot pisatelj, a me je glasba še potem spremljala celo življenje. In pri 29. recimo sem si spremenil ime Wilhelm za ime Amadeus v čast mojemu velikemu vzorniku, saj veste, koga mislim. Tako. No, pa začnimo z novelo Sandman oziroma Peščeni mož, novela iz leta 1816. Podoba tega grozljivega lika, ki preganja protagonista Natanaela, se vsakomu rosidra v spomin. Bralec je tako ves čas v dilemi, ali je zlovešči Sandman dejansko obstaja, ali gre zgolj za Natanaelove notranje blodnje. Je to vaša najljubša novela? Ah, ne, kje pa? Imam pa zanimivo anekdoto. Ko sem snoval like za to čudovito delo, mi je žena iz steklenic, praznih, kaj pa da, izdelovala strašljiv. In verjeli ali ne, te lutke sem moral kasneje uničiti, kajti bile so mi enostavno preveč strašljive. No, ali pa sem jih dal uničiti ženi, sem mi naročil, se ne spomnim več čisto dobro. Oh, pa ste popolnoma prepričani, da so uničene? Poglejte, kaj smo našli. Mama, zakaj že moram v posteljo? Kdo je ta zlobni peščeni mož, o katerem nam vedno pripoveduješ? Kako sploh izgleda? Ah, dragi Natanael, peščeni mož ne obstaja.
To se samo tako reče. Omenja se ga, kadar so otroci utrujeni in ne morejo več imeti odprtih oči, kakor da bi jim kdo valjal na suh pesek. To vendar ne more biti. Mati želi le prikriti peščenega moža, da se ga ne bi bali. Saj sem ga vendar vedno slišal, kako se je vzpenjal po stopnicah. To je moral biti on. Le koga bi lahko še vprašal? Aha, že vem, naša varuška. Ona bo gotovo znala več povedati o tem peščenem možu. Ne veš, kdo je peščeni mož? To je zlobnež, ki pride k otrokom, ki ne želijo v posteljo. V oči jim nasuje pesek, te pa jim od bolečin krvave izpadajo. Shrani jih v vrečo in z njimi nahrani svoje otročiče. Ti sedijo v gnezdu in imajo klune kakor sove, s katerimi jedo oči porednih otrok. Natanael je bil traumatiziran. Od tega trenutka naprej ni več mogel mirno spati. Tresel se je od strahu in groze, še posebej, ker... Ernst Theodor Amadeus Hoffmann, resen pravnik čez dan, strasten in temačen pisatelj čez noč, ja. To sem vendar jaz. Ja. Kacen menš. Res mi je všeč, da ste dojeli, da sem ein kacen menš. Kaj pravite, draga publika? Si zasluži svoj plevo ali desno? Svoj glas lahko oddate tudi vi. Anketa se skriva pod QR kodo na prvi strani letaka. Veste, to je en res fin profil. Ali kakor bi verjetno rekli danes, cool. Ampak jaz bom kar ostal zvest svojim... sodobnikom. Zdaj le po intervjuju letim na en kozarček z vašim francetom, se ga poznate, franceta. Se dobiva tamle dolje na njegovem trgu. Koliko je pa že ura? Oj, tale frdamana ura je pa že 200 let stara. Gospa, imate mogoče kakšno uro? Je že čas? Čas je. Čas je. Res je, beži. 20 čez eno. Tam nekje. 30 čez eno. Ojej, potem se mi pa res mudi. Kar grem, imate mogoče še kakšno vprašanje za me ali jo lahko kar popiham? Ah, brez skrbi, intervju je že skoraj pri koncu. Skoraj? V zahvalo za vaš obisk bi vam želeli podariti še simbolično darilo. Med zbiranjem informacij o vašem življenju smo namreč zasledili, da ste bili izredno ponosni na prav posebno besedilo. Dovolite, da kar preberem. Dajte. In der Nacht vom 29. bis zum 30. November diesen Jahres entschlief, um zu einem besseren Dasein zu erwachen, mein teurer, geliebter Zögling, der Kater Moor, im vierten Jahre seines hoffnungsvollen Lebens. Wer den verewigten Jüngling kannte, wer ihn wandeln sah auf der Bahn der Tugend und des Rechts, misst meinen Schmerz und ehrt ihn durch Schweigen. Berlin, den 1. Dezember 1821. Kaj takega? Nikoli si ne bi mislil, da ste našli moje zadnje pismo mojemu preminulemu, ljubemu, mucku, moru. Ja, tako je. Našli smo ga s pomočjo sodobne tehnologije in upamo, da vas bo poleg na vašega murčka od taj naprej spominjal tudi na današnji literarni dogodek. Izvolite. Joj, čudovito. Res sem srečen, da ste mi podarili to. Mislil sem že, da sem to zavedno izgubil. A hvala vam. No, tako, prispeli smo na konec našega intervjuja. Gospod Hoffmann, najlepša hvala za ta izredno zanimiv pogovor. Najlepša hvala, se še vrnem. Zdaj pa k francetu. No, zahvaljujemo pa se tudi vam, spoštovana publika, in upamo, da ste uživali v današnjem prispevku. Hkrati pa vas vabimo, da si ogledate še nadaljne prireditve v okviru sejma Liberak. Hvala. Thank you.
Darko, Darko, debi, Uroš? A je Uroš le? A? No, deši. Jaz mislim, da se moramo zahvaliti gospodu Etija Hoffmanu. Zahvalimo se gospodičniki intervjuala znanega pesnika, pisatelja, karikaturista, pravnika, ki je, tako kot je zapisala naša kolegica Irina Samide, zapisal, kaj si že napisala, Irina? Aha, da je bil groteskni pred Gogoljem, kafkovski pred Kafko in v dejanju nezavedno pred Freudom. Torej, to je bil gospod s svojim mačkom Murom, obveznim čtivom seveda vsakega germanista in germanistke. Zahvalimo pa se vsem ostalim nastopajočim glasovom, ki smo jih slišali s pomočjo sodobne tehnologije in našemu Darku Čudnu, ki je bdel nad vsem, nad kostumografijo, scenografijo, bil si prepoznaven po raznih besedah malček, popihat in take stvari. Tako da tudi ni bilo Lost with Translation, ampak je obogatil ta prevod. Zdaj pa morate počakati, ker ste tako hitro končali, da pride dobra vila z darilami, tukaj so darila, knjižna seveda, sej smo na knjižnem sejmu, potem pa vse... To bomo pa že počakali. Ja. Gorenc bo pa počakal na darilo, a ne? Ja. Še prej pa mogoče samo povemo, da imamo tudi tukaj prevajalca še neobjavljenega prevoda Hudičevih nebojev, Štefana Vevarja. Aplavz! Obenem pa vas vabim še na en dogodek, ki je povezan s temle Etija Hoffmanom. Kot veste, so po njem nastale Hoffmanove pripovedke, glasbene, in dve ariji iz Hoffmanovih pripovedk, eno iz Carmen, eno iz Evgenija Onjegina, torej Ajo Lenskega, in na koncu Dajnist mein ganzes Herz iz Dežele smehljaja, Leharja, tem arijam pa lahko ob petih prisluhnete med petim in četrtim nadstropjem, kjer nas bo pevec, tenor, Rusmir Redžić, torej popeljal v Deželo smehljaja. Pa še šampanček bo. Vabljeni torej. To je pa darile.